Predstavil bomo vozilo Volkswagen Passat, letnik izdelave 2018, 158 tisoč prevoženimi kilometri. Zaščita zadaj, brez poškodb. Zadaj levo, prema, vzmeter blažilnik, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, prema, vzmeter blažilnik, vse odlično ohranjeno. Rezervoar za gorivo je brez poškodb. Zadnji spuščni lonec, brez poškodb ter brez korozije. Zaščita podvozja na levi strani ter na desni strani, vse v odličnem stanju. Prav tako ponjava pod motorjem, nepoškodovana. Spredaj levo, roka, končniki, manšeta ter vzmetenje, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšeta ter vzmetenje, vse odlično ohranjeno. Prednji odbijač, zelo dobro ohranjen. Ima nekaj manjših pikic od kamenčkov, nič hujšega. Ter na levi strani nekaj manjših površinskih praskic. Platišče spredaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2022, 7 mm profila. Prag vozila na levi strani, odlično ohranjen. Na vratih zadaj manjša površinska praskica. Platišče zadaj levo, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2022, 7 mm profila. Zadnji odbijač, v odličnem stanju, brez prask in brez poškodb. Platišče zadaj desno, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2022, 7 mm profila. Prag vozila na desni strani, prav tako odlično ohranjen. Platišče spredaj desno, nekaj manjših površinskih praskic. Pneumatika letnik 2022, 7 mm profila.